Ravno kar sva z Matevžem žrebala za snip snap razvajenko in evo, ti si zmagovalka. A daj nekaj, ja, res? Tako je. A, ful dobro, brani, the best. Ki želite postati tudi snip snap razvajenka, pojdite na našo spletno stran snip-snap.si ali pa nas spremljajte na Facebooku in nas ujemite pri naslednjem žrebanju, da se boste ta prav čas prijavili. Evo, in ja, priporočaš? Jaz priporočam ne samo sodelovanje, tudi če ne bote žrebane kot razvajenke, definitivno obisku snip snapu. Ja, to bilo to. Dobrodošli.